Pozdravljeni, mea z vami, samo da se vam še evo na mene. Dobro jutro, pozdravljeni. Tokratno pogled je za Sani. Zaželela si je dve številki, jaz sem dodala še eno. Upam, da ste vsi ok, da ste imeli kake lepe polnolunske sanje, da vam je luna prinesla olajšanje in navdih. Zdaj pa gremo kar pogledati, kaj bi naj povedale Sani tele karte. Vprašanje je bilo, kaj je tisto, kar se moram v svojem življenju naučiti, torej kaj je moja lekcija. In karta, ki je bila prva zaželena kot karta vzorca, je prišla karta ljubosumja. To je v bistvu kartica, evo, ljubosumje. To ne pomeni vedno nujno, da smo ljubosumna oseba ali da smo ljubosumni do partnera ali do koga drugega. Ta vzorec ima kar take malo globlje osnove, pa vam nekaj malega preberem o njem, da morda najdete kaj zanimivega. Vsekakor pa je dejstvo, da se vzorec ljubosumja, v bistvu ljubosumje ima več teh pojavnih oblik. Eno je tisto najbolj grobo ljubosumje, ko ne vem, se bojimo, da bo partner občudoval bolj drugo osebo, ali pa tudi je povezana malo z zavistjo. Se pravi, ljubosumni smo na druge, torej na ljudi, ki dosegajo nekaj, kar nam ne uspeva. Ampak kje se sploh pojavi vzorec za ljubosumje? Običajno izvira iz otroštva, ko se je rodil nam kakšen brat ali pa sestra. Že včeraj sem govorila z eno od vas, oziroma sva si pisali, oziroma mi je dopisala svoje mnenje na mail. Včasih je tako, da ko smo sami otrok, se pravi, ko smo prvi otrok ali pa imamo tisto vso pozornost, ljubečo pozornost svojih staršev, potem pa se rodi brat ali pa sestra in takrat se stopimo v realnost, se pravi, nismo več tista edina princesa, ali tisto oboževano bitje, ampak pride še nekdo, ki mu je posvečena pozornost. Dokler smo majhni, ne razumemo, da dojenčki seveda potrebujejo več skrbi obravnave, samo opazimo, da so starši tisti, ki se ukvarjajo bolj z nekom drugim kot z nami. In iz tega pride en globok občutek, da smo manj vredni, da smo druga ali tretja violina. To se mogoče, smo si razumsko že razložili nekako, ampak nekje v nas odseva, kot da smo nekaj manj. In ta karta ljubosumja bi mogoče imela nekaj s tvojim življenjem, ker si mi tudi dopisala, da imaš brata in sestro, tako da če bi že kaj iskali kot nekakšen tvoj namen, pa če bi ta karta bila tisto edino, kar bi pogledali, bi iskali v tej smeri. In sicer, kaj se tukaj odraža? Počutimo se negotovi, zaznavamo napačno. Pretirano reagiramo iz občutka obupnega pomanjkanja. Torej, kot da se nam zdi, da nečesa v življenju nismo vredni, ne moremo dobiti in zaradi tega ostaja eno tako grozno pomanjkanje, ki ga ne moremo nasititi. Raziskave torej kažejo, da je najhujša, pazi, najhujša čustvena bolečina v življenju rojstvo brata oziroma sestre. In čeprav večji del tega zatremo, se pozneje, kot prinikne na dan, kot reka ponikalnica, kot vzorec ljubosumja. Včasih smo pod tem vzorcem prisiljeni pretirano reagirati, se pravi, če se ljubosumje pojavlja v partnerstvu, lahko reagiramo na nek dvom, ali smo še vedno tisti izbrani od partnerja z ravnodušnostjo, na videzna neodvisnost je kao, boli me briga, vseeno mi je, ampak vsekakor to ni neka zdrava povezanost. Zgodi se tudi, da so drugi ljubosumni seveda na nas, torej, da nam ljudje zavidajo nek uspeh, kakšna lastnost, partnerstvo, otroka, karkoli, kar imamo nekaj posebnega in dejansko pritegujemo ljubosumje drugih. Se pravi, če je v nas nekje razcep, povezan s tem, da smo manj vredni ali več vredni, takrat od drugih doživljamo podobne občutke. In če posluša kdo oziroma če bo, ki ima težave prav z ljubosumjem, tisto prav, da se zavedaš, da se bojiš, kaj bo, glede partnerstva, potem enostavno veš, da je treba iskati v tistem občutku manj vrednosti, ne vrednosti, ki se je pojavil v bistvu nekje globoko v otroštvu. Trenutno je pomembno razrešiti vzorec ljubosumja, da bo lahko tvoj odnos bolj osrečujoč. Tu, če se mogoče ne zavedaš, nekje v tebi, verjetno, če si potegnila oziroma zbrala glih to karto, je nek občutek, da mogoče ne boš dovolj dobra. Da ne boš dovolj dobra ali za nekaj, ali za nekoga. In lahko so potlačeni, ampak te potlačeni simptomi ljubosumja povzročajo otopelost. Se pravi, nismo resnično zreli, nismo resnično povezani, ne živimo resnične intimnosti, ampak dejansko en površinski odnos z rahlim prikritim strahom. In vsekakor ljubosumje ni noben dokaz ljubezni. Nekateri menijo, joj, ljubosumje je, zato me ljubi. Ne, to nima veze. Ljubosumje ima vedno vezo s tem,
da se ne počutimo dovolj dobre ali za nekaj ali za nekoga, ker imamo to izkušnjo od nekod prej. In potem v bistvu naredimo vse, kar le zmoremo in znamo, da bi ohranili pripadnost oziroma naklonjenost te osebe oziroma ugodje te okoliščine, ampak včasih na nek neviden način pritiskamo, se bojimo in bolj ko to potlačujemo, bolj čudno lahko prihaja to navzven. Pravi karte je, da z ljubosumjem izživljamo svojo negotovost, stare frustracije, s čimer dejansko tudi zmedemo druge ljudi ali partnerja, če bi bili ljubosumni na njega. In intenzivnost ljubosumja kaže, koliko uporabljaš druge za zadovoljevanje svoje potrebe biti žrtev. Torej, ko se nekdo postavlja v vlogo žrtve, avtomatsko prihaja zraven to ljubosumje. Se pravi, itak imamo v sebi idejo, da bomo zapuščeni, da nismo dovolj dobri in potem najdemo 100 razlogov, ki nam to dokazujejo. Zaradi težkega bremena iz otroštva si neobjektivna in težko nadziraš svoja čustva občasno. Vendar je ključnega namena pomena sporazumevanje, skupno ustvarjanje, odpuščanje, spuščanje, sprejemanje, povezovanje. Karta dejansko omenja, da nekde v tebe je zaradi tega, ker vas je bilo v družini, ste bili trije, očitno si na neki točki doživela tisto, da nisi ta glavna, najpomembnejša. Mogoče je bila to samo situacija, dve, tri ali pa splošno občutje, ampak nekje se je ohranil tista neka ideja, da nisi dovolj dobra za tisto, kar bi rada dosegla ali pa s tistim, s komer bi rada bila. Zdaj, kaj je pa karta, ki je prišla kot healing, se pravi kot zdravljenje 55-ka, rasti nad probleme, se pravi uspnimo se nad probleme. Ko se boš ozrla v otroštvo in pregledala tiste dele srca, tiste neke mogoče prikrite žalosti, da so bili drugi več vredni ali pa da ni bilo dovolj prostora, mesta zate, to je situacija, ki je potrebno v globlje pogledati in potem iti nad njo, razrešiti neke probleme, ki so iz tega izhajali, neke težave, ki so s tem povezane. Zdaj, če bi osebno govorili, bi lahko šli ful globlje, ampak ajde, recimo, da boš našla nekaj koristnega v tem. Včasih moramo kar brskati za pravim sporočilom. Karta skratka predlaga, da se ne pusti ustaviti težavam, kakršne koli doživljaš v življenju, so lahko posledica tega vzorca. In to ti bo uspevalo z odpuščanjem, s pogledom z višje perspektive in odločenostjo, da se ne boš ustavila pred nečimer resnično pomembnih. Pomembnim. Včasih zato potrebuješ pomoč prijateljev, strokovnih delavcev, skratka, lahko se zgodi tudi skozi milost. Ampak, kakršnekoli težke situacije srečuješ, je namen ega v njih, da te moti, da zavlačuje, da te ustavlja. Ampak namen duše je napredovati, se pravi, skozi tista omrtvela področja, ki veš, ki jih čutiš, kjer ti je jasno, da nekaj ni ok, te vabi, da si odpreš za milost, da si dovoliš več povezanosti uspeha. To je v bistvu dobrodejna energija, ki omogoča rast, ustvarja pretok sreče v našem življenju in pomaga ohranjati zavedanje resničnih vrednot ter prioritet. Tako se boš vse bolj spenjala nad težave, dokler ne boš resnično svobodna. In pri tem poslušaj čim več svoj višji um. Ponujena ti je namreč priložnost poleta čez ovire. Ne vem, s kakšnimi težavami in izzivi se srečuješ, ampak v vsakem primeru bo ta karta, če jo boš le vzela tisti njen dar, ti bo ponudila eno tako skočno desko za lažji polet čez ovire. Vse bolj se nauči ceniti to, kar je resnično pomembno. Zato boš lahko dojemala stvari z vse bolj duhovne perspektive. Vse več svobode, kot boš naredila v sebi. Torej vse več zavedanja o sebi, o svoji preteklosti, o tem, kar te od tam moti, več kot boš tega osvobodila, vedno več sreče boš doživljala. Mogoče ti bo začasno v življenju kaj neudobno. Tudi ena taka malenkost, ki jo bom tu izpostavila o odnosih, ta je malo tak tvegana, ampak ajde bom rekla. Opazila sem, da osebe, ki imajo vzorec ljubosumja in se bojijo, da bo partner imel občutek, da so preslabi za njega, v življenju izberejo partnerje, ki nimajo visokih pričakovanj. Torej, izberejo kot partnerja osebo, ki jim daje tisti varnost, da ne glede na to, kaj se bo dogajalo, bo ta oseba ostala z njimi. Ampak to včasih ni tista glih true love. To ni tisto, to je kot, da bi nekdo želel, ne vem, na odrih igrati instrument in bi čutil v sebi to zvezdo, ampak ker bi imel strah, da mu ne bo uspelo, bi potem igral samo v svoji dnevni sobi. Torej, ne bi posegel po tisti svoji resnični zvezdi. In včasih si tudi v življenju želimo nekaj, kar je fascinantno, fantastično in wow, ampak če imamo nekje v sebi tudi ta vzorec ljubosumja, potem pride zraven, sporedno, to je povezano z zlomljenim srcem in z žrtvijo,
pride ideja, da itak to ni za nas. Da tu, če nekaj imamo, bomo zgubili, ali pa če smo z nekom, ki se resnično želimo biti in ga resnično ljubimo, bomo itak zgubili. Tako da potrebno je pogledati kompromise, ki jih delamo v odnosih. Ali smo res tam z razlogom in ljubimo, ali pa se dejansko skrivamo pred nečim, kar bi nas lahko prizadelo in se v določenem odnosu, kjer je tudi drugi odvisen od nas, počutimo bolj varne, kar pa ne omogoča totalne rasti in razpona nikakor. Težave so, podobno kot oblaki, sestavni del življenja, vendar si jih običajno naložimo več, kot jih lahko razrešimo. Bolj, ko se boš v tej smeri učila o sebi, srečnejša boš in modrejša. S tem boš ozdravila vse več plasti sebe in, ko boš skozi to dojemala sebe kot duha, boš vse bolj dojemala svojo resnično večno varnost, neomejenost in celovitost. To je skratka srečna karta sladkega olajšanja. Toliko je bilo iz teh kart, ki si jih izbrala, jaz sem potegnila še eno, kot milost, karta dopolnitve, dovršitve, nekaj v zvezi s tem, če se zdaj ne moreva specifizirati, ker sem tukaj le v enem monologu, je dejansko tvoj življenjski namen. Torej nekaj, česar se ne upaš, ali nekaj, česar se bojiš, nekje lahko sežeš više, nekje lahko zacvetiš na nov način in greš po ene više življenjske cilje, po neke večje zadeve, ki si jih želiš, če le izpustiš iz sebe tisti občutek, da bo nekdo drug itak boljši kot ti. Tako da mogoče so te zadeve potlačene, mogoče se kažejo s kompenzacijo, torej pretirano skrbnostjo, predanostjo, ampak to gre vedno v prepričevanje, v prosjačenje za ljubezen. Pogosto zato, ker se bojimo, da bi nas drugi ali zapustil, ali imel še koga zraven, ali ne bil zadovoljen z nami, nas daje v eno nepristno vlogo, da sfiži nas. Če si le dovolimo biti pristni, takšni, ko smo, brez strahu, da nas bo kdo izdal, zavrnil, potem res lahko živimo ljubezen in povezanost. Če imamo pa odzada iz neke stare izkušnje, da itak bomo na koncu trpeli, potem se pa ne predamo ne človeku, ne tistemu svojemu poslanstvu. Tako da ne vem, na kaj točno se tale zgodba nanaša. Sanja, upam, da ti je uspelo kaj razbrati iz tega. Če želiš, preden se postavim, lahko še kaj natipkaš. Tukaj verjetno vidim, če bi kaj natipkala, če bi želela še kaj dodati ali pa drugače osvetliti. Ampak, no pa recimo za hec potegnem zdaj še jaz, ker res nisem tu čisto ziher. Kje bi lahko bil še kakšen dodaten vzorček s tem povezan oziroma namen? Introjection, aha. Karta introjekcije. Ha, to bi pa lahko pokazalo. Introjekcija vedno pomeni, vidite tu eno kao dekle, ki nekdo spušča not neko čudno energijo. To je simbolično pokazano, da otroci ogromno krat v zgodnjem otroštvu, v mladosti, celo že v maternici, potegnemo nase strahove svojih staršev. Smo že imeli takšno zgodbo, tudi zdaj skupaj v teh branjih. Če je mama pa oče, če je bilo neko nezadovoljstvo v odnosu med tem, ko smo bili pač v trebuhu oziroma ko je bila mama noseča z nami, zagotovo potegnemo tudi te strahove. To je še najbolj potlačeno, najbolj zakrito, zaradi tega, ker tega dejansko ne vemo. Torej, če nam včasih pri kartah pride kak vzorec, s katerim sami ne vidimo točne povezave, je pogosto, da je to nekaj podedovanega. In ker je tu prišla ta introjekcija, bi lahko to tudi pomenilo, ko starši delajo primerjave. To je ena taka zoprna zadeva, ko starši delajo primerjavo med enim in drugim otrokom, ti si pa takšen, ako bi bil bolj takšen, poglej si brata in sestro, to je eden od fascinantnih vzrokov ljubosumnosti in bolečine, tudi izdajstva in te introjekcije. Se pravi, če boš to, boš pa to. Nekaj je bilo mogoče tudi vloženo v vas energijsko, ali ste prevzeli breme koga drugega, ali se poistovetili s kom od staršev. Evo, tega zdaj ne moreva ugotoviti, ampak razlagamo v tej smeri, da lahko sami naredite zaključke ali pa tudi kdo drug, ki gleda. Ker te zgodbe so vedno koristne vsem nam. Te vzorce v teh kartah 45 so glavni, osnovni človeški vzorci, tako da vsak od nas ima slejko prej kakšnega. Ampak, ker so tako preučeni, pomeni, da to več niso neznanke, ampak samo teme, s katerimi se je treba soočiti in jih odpraviti. Ko vemo, da je to naša dušna lekcija, da smo nekaj prinesli sabo, potem stvari ne jemnemo več toliko osebno. Zdaj vam tam sonček tak fest sveti, da se mene skoraj ne vidi več, kar je čisto ok. Tako da sklenem to branje, mogoče tudi s koristnim nasvetom za druge. Če se soočate z ljubosumjem, je to vedno odraz tega, da sami niste zadovoljni sabo. In dokler sam nisi zadovoljen sabo, se bojiš, da tudi drugi ne bo. In če nimamo sami sebi rade takršni, kot smo, bomo vedno poskušali ugajati drugim. In potem več nismo pristni.
Tisti, ki nas ljubi, ki nas ima rad, ki je z nami, nas ljubi za to, kakršni smo, ne pa za to, kakršni si prizadevamo biti z nekim mnenjem, da bomo s tem obdržali naklonjenost. To je izumetničeno, to ni pristno in ne prinaša ljubezni in povezanosti. Teda, evo, hvala vam za to pozornost. Želim vam ful lep dan. Sani, upam, da si uspela izbrati iz tega kaj zase, sicer pa se javi še kdaj z mogoče malo bolj konkretnim vprašanjem, da bova lažje razbrali navodila za tvojo zgodbo. Sicer pa, dajte mi javi še kakšno vprašanje ali na zasebno sporočilo ali na Gmail. Namen je, da napišete zraven še kakšno številkico, eno do 45, eno nad 45 do 90. Da lahko nekako pozavestno pač butnete eno številko iz tega, jaz ugotovim, katero karto ste zbrali, če je potrebno pa še kakšno dovlečem. Opazite že tisti, ki ste se prijavili na osebno svetovanje, da se gre tam precej globlje, da vas ogromno sprašujem in da sproti rišemo ta zemljevid namena vaše duše. Torej, kaj je cela zgodba? Tukaj imamo koščke zgodbe, če želite celo zgodbo, pa si vzamite nekaj več časa. Me izberite kot svojo posvetovalko na spletni strani meavalens.si in že sem samo vaša, da se lahko poglobimo v vašo zgodbo, v vaše rešitve in natančno raziščemo tisto, kar vas žuli. Želim vam ful lep dan, vem, da je toplo, da je lepo tudi pri meni. Imejte se ok, če imate kaj za vprašati, za povedati, pišite. Sicer pa vam želim vse lepo, najlepše.